Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice. Sobota je in pravkar je se zaključil program pri Mariborski vzpenjači, kjer se je pravkar z gondolo oziroma pred kakšne pol ure z gondolo spustil dedek Mraz in razveselil številne otroke, njihove starše, velika gneča je bila tukaj pod pohorjem. No, še vedno je, kot lahko slišite, program je končan, ljudje zdaj počasi prihajajo oziroma odhajajo proti svojim avtomobilom, odhajajo domov in jaz sem tukaj, da malo poprašam, kako so bili zadovoljni, morda celo naredim intervju z dedkom Mrazom, če mi bo uspelo in se ne more samo trenutek, ali je to gospa Silver, ne more, čakajte samo malo, samo da stopim naprej, trenutek, ja, gospa, to je gospa, malo se je zredila, gospa Silver, vidim, gospa Silver, dober dan, reporter Milan. Oj, Milan, ja, dober dan. Dober dan. Dober dan, kak se, Herman. Aha, cela družina. Herman, Milan. Kaj je, kaj se dereš? Baba, kaj se dereš, če pet tavž ljudi tu, kaj se... Milan je prišel. Čudno, da te prepoznal, če imaš 20 kil več. Dobar dan, gospod Silver. Če pa sem oblečena debelo. Tiho, budi. Gospod Silver, dober dan, pozdravljeni. Dajmo po takem dogodku, da se mirno razidemo, ne? Torej, nekaj. Ne dajte povedati, dedek Mraz je prišel... Ni dedek, ne, to ni, niti ni dedek Mraz. A ne? Ne, sva ni dedek Mraz. Ker kak smo prišli, bi kolona mogla biti. Kolona do stola, kjer je dedek Mraz darili, ena po ena, tako je red. Ja, ker pol bi mi tretji bili. Mi bi bili prvi, ker se pride 45 minut prej. Mi bi bili prvi, če ne bi ti mi kazala, kak ne parkiram. Da sem skoraj v ono jamo zapelo. Skratka, ni bilo kolone, ko ste rekli, ni bilo reda. Ni bilo nič, ni bilo reda. Zaradi tega, ker prvo kot prvo, dedek Mraz ne more pol ure zavoditi. Pa kdo je on? Se te niko rado bo zeti na koncertu, da ga bomo 30 minut čakali. Joj, vedno bom ljubil oči te zeleme. Kaj, kaj s tobo? Ja, to je korado, pa brendi pojete to tudi. Ja, in kaj? Kaj zdaj? Ja, no, malo se hotla vzdušje dvignit. Veš, kako boš ti vzdušje dvignila? Tak, da bo svoj rit proti domu odkotalila, ja? Ker ne boš zdaj tu. A ti, jaz ne pešal. Tiho ti, če viš, da se pogovarjam. Pa ure ne more zamoditi, to je prvo. Drugo kolone ni bilo. Mi bi tak bili prvi vrsti in bi bilo to vse. Malo na kolena, malo gor, malo drugo. Dete, tretje kot tretje, pa človek je 15 minut govoril. Pa sedaj nismo v parlamentu. Ded je tako vrlo, noben ni razumel, niti moj mali, ko je nadpoprečno inteligenten. Aha, ni razumel. Pa noben ni razumel, 15 minut govoriti, pol pa reče, da ne bom nekaj dolgovezo, bom na kratko. Pa kaj boš na kratko, če smo zmrznili? Mi smo zmrznili, neorganizirana horda, tu spodi. Pa kaki dedek Mraz? Ati, jaz smo obitelj naročil, pa sem pakl bombono dobo. Kaj je? Kaj boš držal? Pa daj, Herman, ne moš malim otrokom tako govoriti. Pa sploh pa nimamo tu avta, kam hodimo. Kaj je s tabo? Kaj je s tabo? Kaj si ti vodilni tabor, nika, kaj? Kje bil vi? Tu. Ki tu? Ki tu? Tu levo. Levo, res? Veš, kam kažeš ti? Na Urban? Ita, peš malim, ne bo vas sploh vojevozom, ne bo vojevozom, sploh no, ne. No, gospod Silver, jaz bi samo vprašal, dedka Mraza vi poznate, ali kaj oziroma veste? On je bil dedek Mraz. Kaj boš nehala? A resno, ali kaj? Kaj boš nehala? Boš nehala? A vi ste bili dedek Mraz? Pa povej v hidromontaži, ko si bil. To je še bil red. In to ne, rad jaz niti govorim. No, povejte zdaj, če ste... Takrat tisti dan, ko sem jaz bil dedek Mraz, 12 let zapored, smel fraj, ker mi je sindikat fraj dal. Jaz sem se pripravil, lepo obleko, ono sem pa tja, ho, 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 dalila otrokom, 35 minut je bilo vse fertik. Ja, pa kak si pijan hodil domov, povej? Kaj je s tabo? Kdo je bil pijan? Kdo je bil pijan, če sem težko govoril, ko smo brado gor zalepljeno celi dan? A bo pa pač od teže, ne? A ti, balon bi imel! Kaj? Vesolca totega, balon! Mamo prin za roko pa ita domu, se isto. Pa če nimamo, Herman, tu avta! Kaj je s tabo, kje are? Tu! Majke mi da, Greta, zdaj peš, ne, zdaj pa, zdaj... No, torej, dragi dame in gospodje, kot lahko slišite, torej, Silverjevi, še vedno stari, dobri, da naslednjič ne bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Drugo leto gremo v grad počakati, tam je vse red. Reporter Milan in študentski servis Maribor, z roko v roki.